Anticepil si slavijo. Novela zakona o nalezljivih boleznih zaradi obstrukcije SD, Desus, Nove Slovenije in SDS ni prestala parlamentarnega sita in ne bo sprejeta. Necepljeni otroci se bodo tako lahko še naprej vpisovali na faks, nesveta alijansa SMC, farmacevtskega lobija, izbranih pediatrov in levice pa je tako vsaj zaenkrat poražena. To je bila mirovniška 127. oddaja VE Faktor. Spremljate nas tudi jutri, ko vam bomo razkrili, kako se slovenski gradbeni lobi bori proti cenejši in kvalitetnejši konkurenci iz tujine. In ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.